Mladi lahko upamo na boljšo prihodnost, če so ustvarjamo. Prihodnosti Slovenije si zato v novem letu želimo. Učinkovito in neodvisno sodstvo. Želim si, da slovenska podjetja dobijo odgovorne menedžerje. Državljanom in državljankam Republike Slovenije želim, da se sprostijo, da se povežejo, predvsem pa, da se začnejo zaupati. Otrokom pa želim, da bi slovenske družine bile otrokom prijazne družine. Želim si iskrenih nasmehov. Stanovanja za mlade družine. Želim si več iskrenih medsebojnih odnosov. Pozitivno in optimistično gospodarstvo. Julija. Kristina. Tijana. Tajda. Rebeka. Leo. Dejan. Zoran. Primož. Tjaša. Tadej. Primož. Želimo si, da bi bila današnja mladina čez nekaj let ponosna na državo, v kateri živimo. Zato stremimo k boljšemu jutri. Vesel Božič in srečno novo leto!